Prav lepo pozdravljeni in super, da ste vsi prišli. Najprej za začetek par tehničnih navodil. Lepo prosim vse, da stišate svoje mobilne telefone, da ne bomo motili naših mladih glasbenikov. Potem drugo obvestilo, WC je tukaj spodaj pri tabornikih, iz strani je vhod, po hodniku za hladilnikom desno. In pa še, če boste žejni, tamle je možno se malo osvežiti, nastopajoči, povejte, da ste nastopajoči in dobite brezplačno lahko kak ledeni čaj ali vodo. Gremo. Kdo je rekel sladoled? 21. junija, na prvi poletni dan, kot vas večina že ve, praznuje glasba. Pri nas v Železnikih praznujemo zdaj že 7. leto in letos bomo prisluhnili naslednjim nastopajočim. Osnovna šola Železniki je za letos morala žal odpovedati nastop zaradi prevelikega števila drugih dogodkov za otroke, tako da upamo, da bomo naslednje leto imeli srečnejšo roko. Zato bodo začeli naši redni gostje od drugega praznika glasbe, dalje, glasbena šola Škofja Loka. Nadaljevala bo učenka šole bobnov Klemna Marklja, Sara Tavčar, ki je tudi z nami zdaj že 4. leto. V drugem delu pa bomo najprej prisluhnili dvema mladima glasbenikoma, to sta Anika Čemažar in Vili Polajnar. Sledil bo poetsko-glasbeni nastop dua Šturm in Vane, za konec pa še gost iz Novega mesta Dare Akustik. Na prizorišču boste opazili dve škatli za prispevke, za katere se seveda priporočamo, saj z njimi poleg manjšega zneska, ki nam ga nameni občinski razpis za ljubiteljsko kulturo, za kar se občini Železniki seveda zahvaljujemo, pokrijemo stroške organizacije ter potne stroške glasbenikov, ki so prišli od dlje. Prav tako gre zahvala krovnemu organizatorju v Sloveniji, to je SIGIC, Slovenski glasbeno-informacijski center, ki vsako leto poskrbi za promocijo vseh dogodkov in pa za avtorske pravice. In ne nazadnje, zahvala gre vsem prostovoljcem, tako članom kulturnega društva ROV, kot tudi ostalim, ki vsako leto poskrbite za tole čarovnijo. En aplavz za prostovoljce, prosim. Že takoj na začetku želim vsem lepo praznovanje enega najlepših praznikov in uživajmo v glasbi. Zdaj pa kar k nastopom. Glasbena šola Škofja Loka ima za sabo že več kot 70 let uspešnega delovanja in danes si brez nje ni več moč predstavljati kulturnega življenja na Loškem. Matična šola domuje v Puštalskem gradu, šola pa ima tudi 3 dislocirane oddelke, ki delujejo na osnovnih šolah v Poljanski in Sevški dolini. In prva bo nastopila kitaristka Lara Virant, učenka 2. razreda kitare. Lara, izvoli.
Lara, slišali smo Etido, zdaj pa nam bo Brothers in Arms od Knoflega seveda zaigral Nejc Benedičič, učenec 3. razreda kitare. Naslednja je čisto prava pianistka. Urška Šmid, učenka 1. razreda klavirja, nam bo zaigrala kar 3 pesmi.
Bravo, Urška. Še ena dodatna zanimivost na tem mestu mogoče za vse. Aljoša Kavčič, ki se je pri 8 letih začel učiti klavir na vaši glasbeni šoli, je diplomiral in imel ta mesec čudovit diplomski koncert v ljubljanski Kazini. Priporočamo vsem, da spremljate njegove nastope in ga ulovite, ki je v živo. Zdaj pa sledita še dva harmonikarja. Na diatonično harmoniko nam bosta pesmi zaigrala Gašper Šolar in pa Tim Čenčič. Gašper, izvoli.
Bravo, tim. Dragi otroci, učenci glasbene šole, glasbeniki, hvala vam in vsem vašim mentorjem. To so bili tokrat Jan Pišek, Olesja Horvat in Matjaž Kokl, ter seveda pomočnici in ravnateljici glasbene šole. Ponosni ste lahko na nastop na prireditvi, kot je Praznik glasbe. V mali znak zahvale pa se za sladoled postavite v vrsto tamle zadaj. Klement Markel je svojo glasbeno pot začel v osnovni šoli z igranjem kitare, kasneje je kitaro zamenjal za bobne, se učil pri Alešu Rendli ter na nižji glasbeni šoli. Obiskal cel kup seminarjev in delavnic ter študiral na LA College of Music. Mentorjev je bilo preveč, da bi jih naštevali. Zdaj že leta svoje široko znanje prenaša na nove rodove. Danes bo tako nastopila Sara Tavčar z znano uspešnico glasbenice Sade, Smooth Operator. Sara, izvoli.
Bravo, Sara. Sara, sej verjetno veš, nova bobnarka svetovno znane rock skupine Rush je tudi bobnarka, Anika, tako da samo tako naprej. Pa mogoče še ena dodatna informacija na tem mestu. Lanskoletni nastopajoči Tomas Jelenc je novi bobnar skupine Godzilla, ki se je nekateri spomnimo iz lanskega Tamavga kravala. In ko smo že pri Tamalem kravalu, vabljeni letos v soboto 22. avgusta na Jasenovec, na Tavelga pa tudi že en dan prej. In ko smo že pri Anikah, prej smo omenili Aljoša Kavčiča, rad bi, da se vsi zavedamo, da je v naši občini še veliko odličnih glasbenikov. In veselje nam je, da jih lahko predstavimo in postavimo na oder tukaj sredi Železnikov v Egrovem vrtu. Anika Čemažar je slovenska flavtistka, ki trenutno obiskuje magistrski študij klasične glasbene interpretacije, flavte na Visoki šoli za umetnost v Bernu. Obenem študira tudi stranski predmet Traverso, baročna flavta, na Schola Cantorum Basiliensis. Če bom kaj narobe izgovoril, se upravičujem že naprej. Leta 2025 je z odliko zaključila dodiplomski študij na zasebni univerzi Gustava Mahlerja za glasbo v Celovcu, kjer je študirala glasbeno interpretacijo ter instrumentalno in vokalno pedagogiko. V okviru študija je upravila tudi stranski predmet stare glasbe s poudarkom na travers flauti. Prejela je več nagrad na mednarodnih tekmovanjih, med njimi najvišja priznanja in nazive laureatke na več mednarodnih tekmovanjih. Kot izvajalka deluje tako kot solistka, kakor tudi komorna glasbenica. Posebej jo zanima sodobna glasba, zato redno sodeluje s skladatelji pri pripravi in izvedbi novih del. Med drugimi je krstno izvedla skladbo za flavto in prepoznavo obraza Vilija Polajnerja. Vili Polajner pa je slovenski skladatelj in interdisciplinarni umetnik, ki v svojih delih povezuje akustično glasbo, elektroniko, performance, video umetnost ter interaktivne tehnologije. Njegove skladbe so bile izvedene na festivalih, kot sta Wien Modern in Forum nove glasbe Ljubljana, ter v izvedbi priznanih ansamblov, katerih imen ne znam niti pravilno izgovoriti, Ensemble Recherche, Stuttgart Kamer orkester in komorni godalni orkester Slovenske filharmonije. No, ta zadnji mi kar šel. Junija 2026 je magistriral na specializiranem magistrskem programu konceptualne kompozicije na Hochschule für Musik v Baslu. Predtem je diplomiral iz kompozicije na Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani. V svojem ustvarjanju raziskuje nove načine povezovanja glasbe in tehnologije. Razvil je sisteme za sprotno generiranje notnega zapisa, algoritme, ki glasbo oblikujejo na podlagi obrazne mimike izvajalcev ali občinstva, ter projekte, ki vključujejo umetno inteligenco. Tako da prosim, pazimo, kakšne grimase bomo zdaj delali. Za svoje delo je prejel več priznanj in nagrado na razpisu Glasbene matice Ljubljana. Njegova dela so bila izvedena v številnih evropskih mestih, med drugim v Baslu, Zürichu, Bernu, Stuttgartu, Freiburgu, Varšavi in na Dunaju. Pozdravimo Aniko in Vilija.
To je bilo pa tole lepo in virtuozno, Anika, bravo. Druga pesem se nam je mrtkomu zdela verjetno znana. Gre za pesem Carnival of Venice, znanega flautista in skladatelja italijanskega iz 19. stoletja Giuseppa Bricialdija. Prva pesem pa nam najbrž ni bila toliko znana, ker gre za pesem skladatelja, ki tudi še ni toliko znan, ampak je na poti tja. Skladatelj prve pesmi je Willi Polaner, tako da lepo prosim, še en aplavz. Zdaj pa sledi nastop dueta Šturm in Vane. O Klemnu Marklju Vanetu ste nekaj slišali že v povezavi z njegovo bobnarsko šolo malo prej, ko je nastopila Sara. Dodamo lahko še, da je pravkar izdal dva nova singla, enega z Vicious Head Society in enega z Black Mode Revival. Z Drift into Black čaka na izdajo novega albuma, z domačimi Samorastnik pa snemajo drugi singel in napovedujejo album naslednje leto. A bo? Ok, računamo na to. Tomaž Šturm je pesnik iz Ojstrega Vrha, pesmi je pričel pisati v drugem letniku srednje šole. Izdal je že nekaj svojih pesniških zbirk, piše v svobodnem verzu. Brez rime, pomemben mu je ritem. Mogoče se kdo še spomni literarnega maratona Mavrice neba na dvorišču Boncelnove hiše v letih tam okoli 2000, kjer je bil Tomaž tako spiritus movens, kot tudi spiritus agens. Pa še to, do sedaj smo na naših praznikih spoznali že 3 zanimive inštrumente, hang drum, hurdy-gurdy, lani Somatera synthesizer, a ja, no, 4 prvo leto še lajno. In tudi letos je bila naša želja, da vam kakega novega predstavimo. Zato je Tomaž obljubil, da nam bo na koncu povedal nekaj o inštrumentu avstralskih domorodcev didgeriduju, na katerega bo tudi igral. Tomaž, Vane, izvolite. Odar je vajen. Šturm, ti rabiš zale besedila? Besedila rabiš ti zale? Zale ne bo 2 minute. Evo, tako je. Še moram to čez.
No, evo, lep pozdrav. Kot je že Robert povedal, moje ime je Tomaž, pa včasih sem se ukvarjal v železnikih za poezijo, pa smo imeli 7 let literarni maraton, potem je ta stvar izumrla, ampak poezija pa ne umre, pač to je človekov in tako je tudi nastala pol moja druga knjiga, ki sicer še ni izšla uradno v neki knjigi kot zunaj, ampak vseeno je pa knjiga pred vami in danes bom prebral nekaj mojih pesmi. Glede na to, da je danes pomladni solstici, bom začel s pesmijo Kozmos. Kozmos. Moje življenje teče po kozmičnih pravilih. So vprašanja in so odgovori, ki jih iščem v stvareh okoli sebe. Kozmično ravnovesje je težišče. Amen. Kozmično ravnovesje, ko se odločam, ko stopim v akcijo, ko sem sam s sabo, s tabo ali z nekom drugim. Kozmično ravnovesje. Evo. Ok? Vsi ni treba za vsako posebej, ampak hvala. Zelo rad potujem po svetu, pa je pol nastala tudi ena pesem z naslovom Čevlji. Potovati v ponošenih čevljih, soncem v roki in lužo na možganih. Loviti čas, teči za nasmeh in bežati med sence. Imeti odprte misli, sanjati tvoje oči in risati zvezde. Živeti! Poslušam tišino. Poslušam tišino, ko se rojevajo zvezde. Luna riše sence, ki lovijo moje stopinje. Dan je dolg, noč daljša in tišina najdaljša. Rodi se prva zvezda in umre zadnji sončni žarek. Življenje je. Trenutek. Ne vem, če vam je že kdo, vse verjetno sami veste, življenje je sestavljeno iz trenutkov. En izmed njih je bil takle. Ko so bili biseri zame semena besed in ogledalo ječa nedolžnih pogledov, mi je nekdo zazidal obzorje in pozabil na svoj plen. Bil je to trenutek izgubljenih sledi in maščevanje ukradenih zvezd. Nepravi čas za pisanje in prilivanje krvi. Smrt glasov, ki so vpili v nebo. Naslov moje prve knjige je bilo Kralj svojega sveta. In kot vsak kralj, sem tudi jaz imel kraljico in sem napisal pesem z naslovom Kraljica. Ko ti izpulim vse zobe in s tvojimi očmi narišem mavrico, si raztrgam žilo in napišem tvoje ime, Kraljica. Potem se je pa pač ta zveza razvijala naprej. Kavč. Tako lepo zleknjeno sem ležala na kavču, pa prideš mimo s svojimi mrzlimi rokami in me zmrzneš. Evo, gremo pa še malo pogledati, kaj se pol nama dogaja naprej. Kosti. Rekla si, da tako ne gre več in mi vrgla sekiro v glavo. Zamahnil sem in ti skladil bom zdrobil roke. Dovolj bo, si užaljena odšla in s sabo odnesla moje kosti. Naslednja ima pa pesem Ljubica. Tlenot pa ne bom zahajal, zakaj, ampak pač tako je.
S kamnom sem ti razčesnil betico, posrkal možgane, snel očala in ti božal oči, razgrizel ustnice, ti ukradel še nasmeh, poklonil ti prsten blesteč. Evo. V tej zvezi se je tudi rodil meni sin. In potem, ko se je meni rodil sin, pač vsi veste, to je pač verjetno kar en tak poseben dogodek, in nastala je pesem Ritem. Diham ritem vesolja, živim ritem zemlje, sanjam ritem srca, diham, ljubim ritem svoje krvi. Okay. Zdaj pa ena, ki je meni zelo všeč, v bistvu naslov ima pa Vrt, ker sem zelo velik ljubitelj vrtičkarstva. Vrt. Brez mene veš več, kot spi bogov na mojem vrtu. Zato nočem spati, da mi možgani ne zaspijo. Ker včasih je toliko lepote na tem svetu, da je ne bom prenesel. Zato sem bil na tečaju zlobe, da ne pozabim, kdo sem. Aha, vsi se spomnite, ki je bil žled nekoč nazaj, a ne? Leta 14. In tudi tam je ena nastala. Žled. Kristusovo znamenje samotno stoji v gozdu. Vse naokoli podrte drevesa, debla, hlodi, veje. A Kristusovo znamenje je nedotaknjeno. Gospod poskrbi za svoje. Verujem. Evo. Evo. No, bil sem nekoč nazaj tudi v Makedoniji in dol je nastalo precej pesmi, ki se me želja zelo dotaknila. In iz tega bom tudi prebral ene, dve, tri, ki so se zgodile v Makedoniji. Konkretno nekje med okolici Ohridskega, Prespenskega jezera in tako naprej. MK1. Ko se senca dotika, igra z oblaki in vidim zrcalne podobe, bela senca mi sledi. Ne razumem tvojih besed, strah me je in plačujem, da lahko bežim. Iščem notranji mir. Režem skozi zrak in vodo, nebo joče in sanje se mi izmikajo. Tuji so mi zvoki, ko možgani spijo. Gledam s tujimi očali, ko moje telo miruje, srce pa kar noče tišine. Je moč izmikanja in ubijanja. Naj spijo bogovi. Ptica. Sledila si simbolu v meni, ptica. Sledil sem tvojemu vonju, sekvoja. Skupaj sva vladala svetu. Eno noč. Samo midva. Roža. Odtrgal sem rožo in z njo obrisal tvoj obraz. Sedaj lepše dišiš. Knjiga. Govorimo o knjigi. Ležala si pred mano, gola, bral sem te. A bila ta preveč drzna, se ne vem. Evo še to.
Tole bi lahko. Sanje. Ok, to si drznem prebrati zato, ker me poznate. Zgrabim te za vrat, odtrgam glavo, ubijem. Izkopljem ti oči, razbijem obraz, ubijem. Spečem možgane, skuham kosti, ubijem. Posrkam sanje, izpijem strasti, ubijem. Zaspim, mrtev. Okay. Pa še ena dobra juha. Na ledenem ognju sem kuhal juho smrti. Počasi, prav počasi sem jo srebal in užival v vsakem trenutku. Imamo še kakšno lepšo, a ne? Aha, eno najkrajšo, kar mi je uspel napisati. Vsi, ne vem, verjetno poznate Ljubeta v Železankih, a ne? On je bil inspiracija za eno pesem, ki ima naslov številka 42, je pa super kratka. Želite, prosim, včerajšnji dan. Evo, še eno za zaključek, a ne? Dnevnik. Najlažje je reči, to ni moj dan, vzeti dnevnik in gledati spomine. Najlažje. Danes pa med tem piše svoje besede. Toda, to ni več moj dnevnik. Hvala. Še eno za zaključek. Daj tole še makniti. Evo.
ampak to kitarijo pa ne boš odnesel. Kaj si ti to špilal, tole neko cev? Tole je didgeridoo oziroma idaki, inštrument avstralskih domorodcev Aboriginov. No, tale je celo originalni iz Avstralije, je pa to iz evkaliptusov drevo. Originalno je bi tako nastal, da so termiti pojedli sredico in je ostala samo zunanja plast in potem je pač en pihnil skozi, da bi termite dal ven in je nastal zvok in dosti je to. Ok. Slišal sem, da tale stvar se mi igra tako kot trobenta, ampak da moraš bolj nekako pluvati v tole noter. V bistvu je več načinov, a ne? Osnova je, da fino zelo dobro ve, če znaš kožno dihati. To je osnova, kdo to ve, da pač se moraš naučiti. Pa sta dva načina dihanja, en je s pljuči, en je s prepolno, potem pa pač delaš razne glasove. To je pa z glasilkami, z jezikom, vse možne variante. Pač inštrumente sam pelje, poskušaš, pa se učiš. Ampak so tudi daljše te cevi, ni to edina, bom rekel, edini model ali kako? Ne, ta je najkrajši verjetno, a ne? Fin je za potovanja. Potovalni, ja. Ta je potovalni. Drugače so pa načeloma to tako 1,5 do 2 metra dolge cevi. Tudi v Sloveniji se izdelujejo iz našega lesa, original je evkaliptus, v Sloveniji je pa negnoj, jesen in podobno. Tudi se mi ve, kaj ga najdete iz leske. Ti izdelovalci poskušajo z marsičesa narediti. Pred kratkim je bil v osnovni šoli en Kranjčan, se mi zdi, Kamničan, Janez, Jože Prezelj, tako ja, slučajno nimam nič z njim, ampak ja, on izdeluje te inštrumente in je tudi predstavil jih. Ampak a ni to, sicer avstralski telefon, to je nekaj drugega, to so one vrtavke zračne, ampak tole je pa tudi neko sporočanje med njimi bilo. A si ti že kdaj kakšen Avstralci javil, ki si ti dole piskal? Ne, Avstralci sem še ni javil, vse pa dogajajo. To je bilo v bistvu bolj obredni inštrument. Včasih ni bilo kinodvoran, če si predstavljate, pa to so precej leta že nazaj. In oni so pač živeli v jamah, Aboridžini, in so z didgeridoojem ustvarili neko ta razpoloženje, da je cel pleme padel recimo po dolgem igranju v nek tak trans in so si pol zgodbe pripovedovali in pač so krepili skupnost, pa je bil zelo bolj namenjen za ta druženje obredni inštrument. In koliko časa misliš, da bi ti mogel nam špilati, da pademo v ta trans in da naša skupnost malo se izboljša? Po moje bi rabil kar 15-20 minut sigurno, ali pa še več. Ne, pa dejansko fino je, da bi bilo pol pač malo drugačen ambient, da je tudi svetloba naredi svoje in tako naprej. Lahko probamo, polke bo konc, ker se malo začne temniti, pa začneš, pa bomo videli. Ok, hvala Tomaž. Zadnji nastopajoči danes, Dare Akustik, je pri 16 letih s kitajskimi palčkami razbijal po loncih in s še 2 prijateljema ustvaril bend. Bend je z leti odpel svoje, zaživel pa je solo projekt. Od študentskih žurov, dretja med šotori, klubov, lokalov, gostiln, porok, Abrahamov, rojstnih dnevov, uličnih nastopov, do festivalov in večjih samostojnih koncertov. S kantavtorstvom je začel istočasno, ko je prvič prijel kitaro v roke. Kot kitarist, vokalist in back vokalist, ter avtor besedil in glasbe svoje izkušnje nabiral v glasbenih skupinah Noisebreak in Esenca, ter pri različnih glasbenih projektih z mnogimi glasbeniki. Dolgo je pisal v angleškem jeziku, a ker ga ni čez materin jezik, so vse njegove nove skladbe v slovenščini. Debitanski album, 7 zgodb iz Nenada, Inspire Pir, je išel leta 14, drugi album Sladko Grenak Feeling 20 in tretji, Fakt, dost mam, letos poleti. Je tudi avtor himne študentske Škisove tržnice. V zadnjem času je po vzoru Eda Širana v svoje žive nastope vključil še Loop Station, kar poskrbi za dodatno pestrost in širino koncerta. Dare, oder je tvoj, mi pa uživajmo. Ček tole malo. Zmerja. 1, 2, 3, testna tonska proba, dober dan železniki. Še malo majster tam pošraufa in mi bomo zvečer danes zatavali v lepo, pravlično, poetično nedeljo. Prosil bi malo odmeva, da izpade in se skupaj malo bolj, kakor da ne fušam.
čez železniki, postajam pod lipo svet. Tole najbrž ni lipa, ampak eno drugo drevo. Pripeljala sva se z Novega mesta iz 36 stopinj. Vroče je bilo za ponoret, ni bilo za si živet. S sabo imam ventilator v avtu, ampak ga ne bom rabo, ker tukaj ste med gorom zakopani in prav lepo ste tukaj. Oprani od dežja, od lepega sveta, sem prvič v železnikih, drugič, morda še tretjič, nikakor pa ne zadnjič. Edina stvar, ko je vem v tem kraju, je to, da ste imeli tukaj ogromno železa, kaj več pa ne, mogoče mi boste pol povedali po koncertu. Sigurno ste zgovorni, ker ste prst z Gorenjske, sem pa z Dolenjske, nekje vmes se najdemo. In glih v vašem rodnem kraju, da ne bom predolgo vas osvajal s tem uvodom, bo Tonc povedal, če se lahko še kaj bom zmotil, ali bom mogel kar začet, da ne bom govoril ko en trot. Dober večer, dober dan še v mojem imenu. Z vami sem tukaj Darja Akustik, sem z Novega mesta, kantautor. Igral bom, ponovadi igram dosti priredb pa tega, ampak na takih dogodkih igram svoje pesmi. Že kar nekaj časa nisem takole nastopal, sem pa vsako leto na tem prazniku glasbe in je res taka lepa izkušnja, vidiš nove kraje, spoznaš nove ljudi, marsikaj lepega se ti odpre in tudi danes sem prepričan, da se bomo imeli fino. Jaz bom kar začel takole. V bistvu sem si napisal playlisto, pa se pa zmeri premislim, kaj bi igral, ker se zmeri počutim drugače, kakor sem mislil doma, da se bom počutil. Tako da bom kar začel s tem. Prvi komad je naslov Rad bi zabaval. Govori o tem, kako bi rad zabaval in kako bi rad še več zabave in da je pot do zabave vedno ta prava, če le ni zabava preveč norčava. Sem zjutraj pijan prišel domov, pogledal se v ogledalo, se nisem spoznal, kako se mi ne da sam zaspati. Rakija in vino kot kvazi južnjaki da, hud je večer, hud je bil dan, življenje nima smisla, če preživljam ga sam. Lep je bil trenutek, ko me je ovila, bežno me je pogledala in me je prevzela, da sem zdaj čisto srečen v življenju, večen sem aj malo tečen, če bom sedaj sperjasno se sabo, če se le strinjam z lastno utvaro, je že tako. Življenje je fajn, pogled spekljaj, ne pust se in le znajdi se, ostani zvest, si vedi to, da tvoj uspeh je že prišel. Možgani, bosa, politika in mala nova lastna kritika, preradi sekirajo me, danes si mi lepa, a da jutro te pozabim, imaš fanta, nimam punce, nimam veze, nimam cajta, ni ne ogledala, da se prepoznava, minila leta so, a še zmer ostaja mini in von. In rečem, rad bi zabaval, rad bi ta pravo, rad bi zabaval, rad bi ta pravo. V deželi naši je harmonika, ljubesni glas pod Alpami, narodno zabavna, le na to še folk nori. In ustence so se približale, so se nasmihale, so še našobile, so se pogledale. Lepi lasje, prijela me je, povlekla me k sebi, kako si zdaj, kaj mava, kaj se ne splača nazaj, če se mava fajn, zavedam se, nevarno je, kot čiki na seniku in obratno. Plameni so vse, se strasti, nevarnost ne znam se prepustiti, objet, poljubite, iskren do tebe bit, ni več zanimivo, če zgubim, ko si blizu in končno pojem pravi ton, svet na ignor, le pazi, ko prilagajaš se, da strast ne bo prisila, pozabi navodila od ljudi, ki ne maraš jih. In reci, rad bi zabaval, rad bi ta pravo, rad bi zabaval,
rad bi ta pravo. Prej sem pozabil reči na začetku, da bi tle lahko malo pomagate pri refrenu. Se pravi, zapojem rad bi zabavo in vi odpojete nazaj, rad bi zabavo. In pa rečem, rad bi ta pravo in vi rečete nazaj, rad bi ta pravo. Ja, bomo probali enkrat. Rad bi zabavo, rad bi zabavo, rad bi ta pravo, rad bi ta pravo, rad bi zabavo, rad bi zabavo, rad bi ta pravo, rad bi ta pravo. Deželi naš je harmonika, ljubezni glas pod Alpami, narodno zabavna, Lenart to še folk nori. In ustnice so se približale, so se nasmihale, so se našumile, so se pogledale. Lepi lasje, prijela me je, povlekla me se, kako se zdaj, kaj mava, kaj se ne splača nazaj, če se mava fajn, zavedam se, nevarno je. Kot čeki na sedniku in obratno, plameni so vse, se strasti, nevarno znam se prepustiti, objet, poljubite, iskren do tebe bit, ni več zanimivo, če zgolite, ko se blizu. Muzika je miselna vadba, aerobika, mistična svadba in antilogika, spomnim se glasne poti v Kranj, se tja, ker nazaj bilo je malo domač. Sem videl v mestu, šel na kavico, sem spil si pivo, pogledal sem deklico, fakt, da ma čak ima vstop, to je druga zgodba, gremo puf v realnost. Prišla si z nebara, da bi od druga na smeh, pa v oblakih še za 3 leta nazaj, kako si prelet, pa nisi zamudila, zdaj čakam na trenutek, da se bova pomenila. Ne znam korejsko, a znam odpet, na tvoj nasmeh tudi poletet, a ljubosumje je čudna stvar, obstajaš le v svetu prevar. Če misliš, da si edina na svetu, če misliš, da bom nekoč pobegnil, dokler hodim k tebi domov, rad bi tam ostal. In recem, rad bi zabavo, rad bi ta pravo, rad bi zabavo, rad bi ta pravo, rad bi zabavo, rad bi ta pravo, rad bi še tvoje oči, ne čakajo me, ko jutr grem k tebi na lepši pot. Naslednjo pesem sem napisal, ko sem bil na zavodu kakšne pol leta, leto je bilo. Zato, ker sem prej delal v kliničnem, pa drugače rad delam v zdravstvu, sem takrat mi je ful morilo. In sem bil pol leta na zavodu in sem skapiral, kako v bistvu, če nekaj upravljaš karkoli, predvsem službo, ko ti zauzeme tako tretjino časa, če ti ne prenese res tistega veselja, da greš z tem feelingom tja, se pravi, ne da pomisliš, jutri moram na šiht, ampak da pomisliš preprosto, to je del mojega dneva. Če nimaš tega občutka noter, je vse skupaj neko urbano suženstvo, se mi zdi, in ja, tako, res je bilo tako zanimivo, no, in takrat sem pol tule s pesnom Antidepresiv, sedativ. Po glavi skače ti šef, če hočeš jutr na morje, na prvem mestu je služba, na drugem pa preostanek tvoje volje, kaj nuca biti bogat, če nimaš cajta zapravljat, kaj nuca zjutraj vstat ob 7, zato da drugim pomagaš pospravljati in se kregati, nervirati in prijateljstvo pozirati, ampak strah, jaz bi varen bil, ni mi mar, če bom tukaj izgnil, glavno da, garancijo imam, da srečen bom čez 50 let, komaj čakam ta dan. Uživej, življenje ni zavedno, ampak zdaj, če si misliš, da je vedno, ti pa kaj ceni vse pretekle dni. Uži sedanjost, ker jutri se nikoli ne zgodi. Do poceni frizerja, kako poceni na šiht,
kako do poceni užitka, kako poceni bit fit. Za 20 dni dopusta, eno leto nergaš, pol pa rabiš popusta, nabereš kupone in odplačaš dolgove in kredite in limite in odplačaš za bencin, ker raje strah, strah, strah. Jaz bi varen bil, ni mi mar, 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 če bom tukaj izgnil, glavno da, garancijo imam, da srečen bom čez 50 let, komaj čakam ta dan. Uživaj, življenje ni zavedno, ampak zdaj, če si misliš, da je vedno, ti pa kaj ceni vse pretekle dni. Uži sedanjost, ker jutr se nikoli ne zgodi, ker življenje ni zavedno, ampak zdaj, če si misliš, da je vedno, ti pa kaj ceni vse pretekle dni. Uži sedanjost, ker jutr se nikoli ne zgodi. Mlad mami si govoril, da hočeš biti astronaut, da želiš leteti z balonom in zmeraj se smejati. V Afriko poleva z letalom tja in nazaj. To je poanta, to so sanje, ne spomnim se nanje, ne pa stres in garanje. 8 ur za ničvanje, ker pač strah, strah, strah. Ti bi varen bil, niti mar, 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 če boš tukaj izgnil, glavno da, garancijo imaš, da srečen boš čez 50 let, komaj čakaš ta dan. Jaz pa uživam, življenje ni zavedno, ampak zdaj, če si misliš, da je vedno, ti pa kaj ceni vse pretekle dni. Uži sedanjost, ker jutr se nikoli ne zgodi, ker življenje ni zavedno, ampak zdaj, če si misliš, da je vedno, ti pa kaj ceni vse pretekle dni. Uži sedanjost, ker jutr se nikoli, ker jutr se nikoli, ker jutr se nikoli ne zgodi. Hvala. Tale zadeva se imenuje Loop Station. Naredi to, da jaz posnemem neko stvar, se pravi nekaj odigram, recimo. In polam predvaja nazaj, ne? Da imate predstavo, no, tako da nekaj pesmi imam tudi na to, da boste vedeli, kako funkcionira, ker dostakrat slišim, ja, pa ima tu posneto vnaprej. Nimam, ker če bi bilo posneto, bi bilo točno. Ni. Včasih rata, no. Tako da tole je pesem o muckih, ali pa bi rekli lahko starejši o mačkih, tistih neprijetnih mačkih, ki jih, ja, se veš, kako je, ne. Bila je huda fešta, ob 7 zjutraj se spustila je zavesa, ptiči so se drli, mi niso všeč, to glasni da že krvi, predzadnji spomin je,
ko se do školke plaza me slabost oblije, da zjutraj bo lažje vstat, preventiva vode, liter neki jest, pol pa spat. Le stisnem zobe, če imel si se fajn, brez mačka ne gre na jutrišnji dan. Le stisnem zobe, če imel si se fajn, brez mačka ne gre na jutrišnji dan. Pohod z gostilne do gostilne, z vsakem deci se večajo skomine, potrebe režanja, poljubljanja neznancev, prijateljska trapljanja po rami, tolčem in objemam ljudi. Ej, ti tu fajn se mi zdiš, dej mojo cifro si zapiš. Nagon je zamenjal razum, tekoči pogum, navidezno druženje. Le stisnem zobe, če imel si se fajn, brez mačka ne gre na jutrišnji dan. Le stisnem zobe, če imel si se fajn, brez mačka ne gre na jutrišnji dan. Če na zabavi bi reš kakšno pecal, ne pa iksal in umešal in se hvalil na blojen v glavi. Študiram taktiko, kako približati se ta pravi punčari, oblizen zobe, tudi če tega nikoli ne zve, vseeno je, ma ne sekiram se zaljubim in slepim, iluzija je. Če mislim, da bom počutil, kako me stojim. Le stisnem zobe, če imel si se fajn, brez mačka ne gre na jutrišnji dan. Le stisnem zobe, če imel si se fajn, brez mačka ne gre na jutrišnji dan. Le stisnem zobe, brez mačka ne gre, le stisnem zobe, če imel si se fajn, brez mačka ne gre na jutrišnji dan. Moc. Kaj je najlepša in, bi rekel, najbolj bedna stvar modernega časa? Mobilni telefon. Ja, vsi ga imamo. Jaz bi kar rad živel v svetu, včasih bi ga ne imel, ker mi je v resnici prinesel več depresije, kakor lepega. Če se štejem tako overall, saj koristna zadeva, ne samo. V glavnem, bilo je tako. 2012 sem imel eno težavo, ko se mi je telefon in je pač sam klical folk okrog ob 2 zjutraj, 3 zjutraj in pol sem zjutraj dobival vse možne message, kaj ti ni jasno dare, zakaj si mi tako 12krat klical po noč, pa jaz tako fakt pijan nisem bil, to vem, da bi res namerno, tako da pač ja res, pač zaslonček se je in je klikal, no, in tako da pol naslednji dan sem ga pač puknil tam v lukno in je nastal tale komad, telefon. Sedel sem v sobi, gledal v zaslonko, mi je sred najlepšega mera crknul moj najljubši telefon. Sem mal potresel ga, vrgel ga še mal ob tla in šipca se razbila je v opal. Usedel sem se na bicikl, ni bilo sploh mi kaj za misel, grem tamle v štacuno, mal se bom potrudil, mal se bom razstavil, malo denarja bom dal, malo se bom zkeširal, da spet srečno te bom klical vsak dan. A neporavnane račune še imam, telefon, kjer biden telefon sem kupil, najraž bi ga nekam fuknil sredi hoste, sred puščave, sem še sinko ven vzamem. Telefon, kjer biden telefon sem kupil, najraž bi ga fuknil v luknjo sred Ljubljane, a 2 let mi še ostane. Vezave, samo zame, 2 leti, vezave, samo zame.
Ker telefon je kul zadeva, name spene, če se dela, kliče, piše fotke s tema, spomne se, da meni treba skupaj z mano zažurira, zjutraj pa mi vrši stera, sporne fotke preveč pera, ena biba, ki komira, danes se ne morem več zgubit. GPS mi reširit, orientacija je mit, mam raje lasten satelit, s telefonom vid, s telefonom ekološki, kaj mi bodo knjige, ker so z njimi sami stroški, te stroški. Ej, šparoček, oprosti, telefon, kjer biden telefon sem kupil, najraž bi ga nekam fuknil sredi hoste. Sred puščave sem še simko ven vzamem. Telefon, kjer biden telefon sem kupil, najraž bi ga fuknil v luknjo sred Ljubljane. A 2 let mi še ostane, vezave, samo zame, 2 leti, vezave, samo zame, 2 leti, vezave, samo zame, in baraba. Telefon, kjer biden telefon sem kupil, najraž bi ga nekam fuknil sredi hoste, sred puščave sem še simko ven vzamem. Telefon, kjer biden telefon sem kupil, najraž bi ga fuknil v luknjo sred Ljubljane, ja sred Ljubljane. Telefon, kjer biden telefon sem kupil, najraž bi ga fuknil v luknjo sred Ljubljane, a 2 let mi še ostane. Telefon, zdaj nov telefon sem kupil, star ga fuknil sem v luknjo sred Ljubljane, a 2 let mi še ostane. Ok, ne bom nič napovedoval, grem samo zabloziva. Na križišču zblojenih sanj, le mi dva stojiva v razmaku, v dnevu in mraku. Malo cvikam, teže diham, napojiva zame živa in vsak dan prima bova. Zjutraj nerad se zbujam sama. Sončnico bi ti podaril, to mi je izziv, to mi je motiv, sedativ, za lahko noč bi te pokril. Ti si prava vlatoplina, neverjetna milina, hkrati nagajiva in se veš, če padeš dol, splezaj gor. Ker se sprašujem, kaj je s tabo danes in jutr bo s teboj. In zabluziva vsak v svoj life, morda se še najdeva kdaj. In zabluziva vsak v svoj life, kot prenosna sreča si v mojem dnevu večna, a danes še ne morem domov. Vers ugasnila je rima, to zbojenje ponočna dležna je rutina. To me, to you, to me, to ta. Da tako je prav, se prepričujem, modelujem, manipuliram, lasten ego obdelujem informacije v fake interpretacije. Gledam slike, malo me je zvilo, si kot najlepše zavito praznično darilo. Od decembra pa do julija. Nove zgodbe tukaj so, malo se mudi, malo naprej, malo nazaj v glavi, najde mi, kje zdaj sem jaz, kje zdaj si ti.
ker se sprašujem, kaj je s tabo, kaj je s tabo danes, kaj jutr bo s teboj. In zaplusiva vsak po svoj life, morda se še najde fakdaj. In zaplusiva vsak v svoj life, kot prenosna sreča si v mojem dnevu večna, a danes še ne morem domov. Dajmo roke gore. In zablusiva vsak v svoj life. Šopej! Zablusiva vsak v svoj life. Zablusiva vsak v svoj life. Zablusiva vsak v svoj life. Brava ekipa, to. Naslednja pesem je za enega prijatelja, ki ni zdaj več moj prijatelj, ker me je pustil. Pač res tako, pač dobesedno je rekel Dare, da dobiva se v baru Ježek v Ljubljani. Nekaj ti moram povedati. Okej, kaj je, pridem tja, on se tako zvije tri čeka in tako. Lej Dare, tle se bo zdaj danes najmo druženje končalo. Tako, what the fuck, dejansko te lahko prijatelj pusti, ja. Tako, res. Mislim, is there something I did? Like, is it you? No, it's not you, it's me. Ne, kao ne. Ja, no, bivši friend je naslov pač za tega kolega, ko smo pa zdaj spet prijatelj nazaj, no, tako da go figure, ne. Ampak rad bi tako namignil mogoče ob tej pesmi, ki je malo bolj taka baladna, vseeno se spomnite, ker ljudje itak skozi prehajajo, pa odhajajo iz našega življenja, ne, tako ali pa drugače. Tako da se mogoče spomnite nekoga, s katerim ste imeli neko trdno prijateljsko vez, dober odnos, pa mogoče ga zdaj ne videvate več toliko. Ja, pa naj bo ta pesem namenjena temu bivšemu frendu. Nazdraviva na spomin žuranja, verjemi mi, rad bi le razumel, nablojena kot vijolice, pilke so v timu dišale, mali per, jeger grenak, polita mi za patriota dva. Iz centra do Slavke rutina velja, on nam kelner vrata pokaže, pijeva in kradeva glaže, častim za rundo za dve. Nor bo večer, nej spomin ne umre, obljube so zgubile pomen, ker bila sva prijatelja, danes pa si samo bivši friend. Ko nam kelner vrata pokaže, pijeva in kradeva glaže, častim za rundo za dve. Nor bo več
večer, naj spomin ne umre, obljube so izgubile pomen. Bila sva prijatelja, danes pa si samo bivši friend. Ajde še eno tako happy song na dekici. Vidiš, da se zgodi, evo lej. Če še teče, ko gledam fotke za nazaj. 2 leti mimo sta in jaz ti rečem, mi boš narisala še kaj. Pišiš mi prid mal bliže, privlačeš me prav divje in kamor greš, tja bi ročil s tabo. Greva šotor zgradit, mal belega vina popit. Odpeljiva se do jezera, kjer se rosa spusti, vaj se mava na dekici. Leti mimo sta in čas še teče, ni enostavno na stand-by. 2 leti mimo sta in jaz ti rečem, lahko bi šla na sprehod zdaj. Zadnji 2 leti sta prehiter mimo, adijo, čau, poslavljaš se. Odjadraš, odletiš in kadarkoli pogled nameniš, vem kamor greš, tja bi ročil s tabo. Odpeljiva se do jezera, greva šotor zgradit, mal belega vina popit. Odpeljiva se do jezera, kjer se rosa spusti, vaj se mava na dekici. Hvala lepa! Za špico ful. Ok, še en komad vam pripravljen. Vse pesmi te lahko si poslušate, imam objavljene, tako če je komu všeč. Si prečekirajte, če vam ni všeč, si pač ne prečekirati, tako je simple as that. Ful dobro, večer to je. Ok, Šerjev, uč. Tle mi morate res pomagati, ker ful boljši spade. Če mi pač ne boste, ne bom nad zameril, sem lahko se še malo
katarzično, bi rekel, date kakšne frustracije ven, ker stle zdaj pač pointed, da se prav zaderete besedo uč, tako ko se zadere Marjev uč, se vi zaderete uč nazaj, tako na muč, ne se pravi, ne ono. Jaz rečem, Marjev uč, in vi rečete pol uč, ne rečete uč, ampak uč, idemo provat, 3, 4, zdaj, uč, 1, 2, 3, uč, še enkrat piki, 1, 2, 3, uč, Marjev uč, uč, Marjev uč, uč. To, vidiš, se sprosti, ne? Kakor smo se naučili, tesna, pazi. Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Je rekla, da je name pozabila, je rekla, da si drugega je dobila, je rekla, ej, pri men ima še en par frišnih gat, je rekla, dej, pridih prot večeru iskat, je rekla, da zdaj bolj privlačijo moj brat, je rekla, ne da se mi za tabo več sumbrat, je rekla, da prej cel svet bo obkrožila, ti bo doma, pa žri svoja mamila, ker čist drugačen bo kot prej, ma dej ne ser in se nasmej, da ščupati lepo stoji, odpri še svoje rjave oči. Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Je, baby. Je rekla, da sem undercover depresivc, je rekla, da zakaj treba je bilo vsak večer na par piv, je rekla, da premal poljubov bilo na njenmu licu, ne sploh ni bilo došče 5krat na večer si me poklicu, je rekla, da ful se je trudila, je rekla, da že skoraj živce bi izgubila, da upanja ni več, le nova sla, o prvi šansi si drugmu pač ušla, ker čist drugačen bom kot prej, ma dej ne ser in se nasmej, da ščupati lepo stoji, odpri še svoje rjave oči. Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Oprosti zadnjič, spet modroval bi, a v ljubezni tega žal ni, najlažje kot vedno je napisati en komadič, prej mi lepe pozdrave z Ljubljane, odpri še uč, pozab na me, ker čist drugačen bom kot prej, ma dej ne ser in se nasmej, da ščupati lepo stoji, odpri še svoje rjave, ker čist drugačen bom kot prej, ma dej ne ser in se nasmej, da ščupati lepo stoji, odpri še svoje rjave oči. Zadnji scream out, baby. Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč! Arjav uč!
rjav oč, rjav oč. Kaj? Evo, imamo že bis. Nisva bila zmenjena, lahko povem po pravici. Ok, bom. Hvala, pismo, ful bilo dobro. Ni boljši feeling zdaj, tako ko ste malo vendali sebe. Ker jaz povem, jaz tako pač, vse tremo pač imaš, trema je lahko kul stvar, bedna stvar, ampak jo imam še zmeri in mi je res ful pomaga, da se preprosto sem zderem, ker then you don't give a fuck in pač se sprostiš, pač tako bolite, ne. Bolite Jolly. Za konec pa še ena serenadica z naslovom Moj cukr. A boš moj cukr? To je moj prvi veliki hit, nastal je leta 2014. Mislil sem ga napisati v ekstaziju, Moj cukr, ampak sem se pa premislil, ko nisem nikoli že v ekstazija in it sucks, tako da zdaj pavam se. Ok, Moj cukr. Tako gre. Ulala, ulala je, ulala, ulala je, ulala, ulala je, ulala. Ena beseda, ti si več kot izgledaš, od te postane vsak topliv kot osa, si izmeda, ko se nasmehneš, ostaneš, ko lase si pomaneš, ti se oblečeš drugače, imaš vinilne tikače, kako so dobri nameni, ko se objemaš z vsemi, kako pogledi so lačni in vsi so drugačni, ko se približaš od daleč, si z očmi že ustvariš prelesno ritem energijo, da vsi ti težijo. A boš moj cukr, moj cukr, moj cukr. Povej, če boš moj cukr, moj cukr, moj cukr. Če danes ne pa jutr, pa jutr, pa jutr. Če danes ne pa jutr, pa jutr, moj cukr. In gremo ulala, ulala je, ulala, ulala je, ulala, ulala je, ulala. Druga zadeva, kaj je treba pogrevat me, ko pogledaš me v oči, ker zašipiš mi kolena, ti se nasmehneš, osvajaš, za zabavo zavajaš, celoten life nadaljevanka, ti si pa kriminalka. Nočem te graje, to prosti, materijala zadosti. In ko sveče dogorijo, čas je za polomije, ko se zdaj nisi drugačna, gospodična, temačna, v mraku piješ energijo, da vsi ti težijo. A boš moj cukr, moj cukr, moj cukr. Povej, če boš moj cukr, moj cukr, moj cukr. Če danes ne pa jutr, pa jutr, pa jutr. Če danes ne pa jutr, pa jutr, moj cukr. In greva ulala, ulala je, ulala, ulala je, ulala, ulala je, ulala, ulala, boš moj cukr, moj cukr, moj cukr. Povej, če boš moj cukr, moj cukr, moj cukr. Če danes ne pa jutr, pa jutr, pa jutr. Če danes ne pa jutr, pa jutr, moj cukr. Hvala vam še enkrat, super ste bili, Stari Akustik sem bil z vami, hvala Železniki, hvala organizatorjem za povabilo, pa upam, da se še kdaj vidimo. Čau, hvala.